Lep pozdrav še z moje strani. Moj prispevek meri na, bi lahko rekli, Erlihovo politično filozofijo oziroma družbeno vizijo. Večkrat je bilo poudarjeno že v prispevkih, skratka, da je Erlih bil profiliran mislec, zlasti na družbenem področju, pa tudi na drugih, ne seveda. Prav gotovo pa je ravno njegova družbena vizija tista, ki je imela, kot smo slišali, največ vpliva na našo situacijo, na naš položaj. Menim, da ima Erlihovo delo na področju oznanjevanja in udejanjenja družbenega nauka cerkve, kajti za to gre seveda pri Erlihovi družbeni viziji, marsikaj povedati našemu trenutku. Svetovnemu, ki se mukoma izvija iz primeža finančne krize, pa tudi posebej slovenskemu in katoliškemu, kateremu je vtisnil svoj pečat ekonomski zlom mariborske nadškofije. Erlih je bil namreč svojim stražarskim krogom eden najizrazitejših glasnikov tedanjega družbenega nauka cerkve, kakršen se je izoblikoval v okrožnici Quadragesimo Anno iz leta 1931. Ki je bil, ne, se pravi, ta poudarki iz te okrožnice so bili prav tako kritični do komunizma, kot do danes zaradi krize svetovne ali mariborske znova po svoje osovraženega kapitalizma. Šlo je za smer, ki je iskala nekakšno tretjo pot, onstran kapitalizma in komunizma, ter jo našla v katoliško pojmovanem stanovstvu ali korporativizmu. Nisem sicer pri branju prispevkov sedanjih glasnih, mestoma preglasnih, ne, če beremo po medijih, kritikov tržnega ravnanja mariborske nadškofijske ekonomije, našel kakih izrazitih zagovornikov katoliškega korporativizma. Teh med nami danes žal več ni, niti v emigraciji ne, kolikor vem. Kljub temu, da je družbeno-ekonomski model, ki ga je predlagala okrožnica Quadragesimo Anno, daleč od kakšne predpotopnosti, saj ga pod imenom socialnega partnerstva s pridom uresničuje vse povojno obdobje sosednja Avstrija, ki je kljub finančni krizi v samem vrhu evroobmočja po ekonomski uspešnosti. Zdi se, da se je katoliški premislek o družbeno-ekonomski problematiki pri nas, če sodimo na primer po nedavnem odmevnem izidu študije Zmagoslavje razuma ameriškega avtorja Rodneya Starka pri založbi Družina, nekako konsolidiral okrog kapitalističnega modela, kljub temu, da se po drugi strani zdi, da je vse ogorčenje katoliških piscev nad poslovanjem mariborske nadškofije več ali manj zvedljivo prav na to, da je šlo pri poslovanju nadškofije za dosledno sledenje duhu kapitalizma. Erlihova, torej odpustite mi to zelo konkretno navezovanje na trenutek, ampak želel bi spregovoriti o Erlihu tudi v tem smislu. Erlihova obletnica je tako prilika, da pretresemo ta protislovja v luči razumevanj, ki so se oblikovale središčne trenutke naše polpretekle zgodovinske izkušnje. Erlihovega dušno-pastirskega delovanja med študenti dejansko ni mogoče obravnavati ločeno od omenjenih družbenih smernic iz okrožnice Quadragesimo Anno. Imenovan je bil za študentskega duhovnika od škofa Rožmana prav spomladi leta 1931, ko je 15. maja išla ta znamenita okrožnica. In tako ga vidimo, kako na večerjih, ki jih je prirejala Akademska zveza, brani okrožnico pred napadi marksistično usmerjenih študentov. Kmalu potem, marca 1932, je zbral okrog sebe svoj lastni krog študentov, tako imenovani Erlihov krog, ki je v svoji izjavi z naslovom Naš manifest, in sicer v njeni drugi točki izmed petih, podaril zvesto sprejemanje smernic omenjene okrožnice. Za protivtež komunističnemu tisku na univerzi je ta isti krog kmalu zatem leta 1934 osnoval 14-dnevnih stražev v Viharju, ki se je kasneje razvil v tednik. Eden izmed njegovih glavnih sotrudnikov, že omenjeni in kasnejši osrednji stražar, že omenjeni Ciril Žebot, pravi o uredniških sestankih te revije, ki so se vršili na Erlihovem stanovanju, da so bili, citiram, pravcati seminarji o perečih vprašanjih takratnega slovenskega in svetovnega časa in prostora. Kakor bomo videli, so bile ravno korporativne smernice iz okrožnice Quadragesimo Anno tisti ključ, s katerimi so razbirali in reševali omenjena vprašanja. Ko je potem leta 1937 ta krog osnoval akademski klub Straža,
preberemo zopet v njegovem pravilniku 3. člen, ki poudarja intenzivni študij socialnega vprašanja s posebnim ozirom na načela modernih papiških socialnih in gospodarskih okrožnic ter pripravo na prepotrebno delo radikalne družbene preureditve, konec citata, seveda v korporativnem ali stanovskem smislu, kako se je tedaj pri nas korporativizmu reklo. S tem namenom je Erlich napotil Žebota v Milan na študij korporativizma, kakršne je tedaj v dejanju italijanski fašizem, iz katerega je rezultirala Žebotova študija, kritična do fašizma, ne, da smo si na jasnem, z naslovom Korporativno narodno gospodarstvo, ki je išla pri celjski Mohorjevi družbi leta 1939. Toda na tem mestu se bo kdo vprašal, ali nismo imeli tedaj na slovenskem še pomembnejše, teoretsko bolj profilirane zastopnike katoliškega korporativnega reda, kot sta to bila zlasti Andrej Gosar, svojo obsežno študijo za nov družbeni red iz leta 1933, in Aleš Ušeničnik s svojim delom socialno vprašanje, zlasti za drugo izdajo iz leta 1934, ki so ga imenovali kar socialni katekizem. Zakaj se torej, ko želimo spregovoriti o Erlichu, ne, že, zakaj govorimo o korporativizmu oziroma obratno, zakaj ko želimo spregovoriti o korporativni misli, pri nas se osredotočamo ravno na Erlicha. Tu je treba najprej reči, da dejansko med temi avtori in Erlichovim krogom ni bilo kakih opaznejših teoretskih nesoglasi glede razumevanja katoliškega korporativizma. Temeljna razlika, ki profilira Erlicha, je v tem, da je njegov krog s to družbeno teorijo seznanjal širše, zlasti študentske kroge, saj je bil neposredno usmerjen v njeno praktično uresničenje. In to je zdaj ključno. Ne? Iz tega zanimanja za praktično realizacijo korporativnega reda je bila tudi omenjena Žebotova študija, izraz tega zanimanja je bila tudi omenjena Žebotova študija o tem, kako se korporativni red konkretno recimo v Italiji tedaj pod okriljem fašizma organizira. Praktično politična usmerjenost Erlichovega kroga ga dela glede vprašanja katoliškega korporativizma prav posebej zanimivega, saj kot nam pravi denimo sodobna hermeneutika, se pravo razumevanje izkaže šele z aplikacijo na konkretni zgodovinski položaj. Za tega pa je imel Erlich, kot je razvidno tudi iz drugih razsežnosti njegovega opusa, izrazit čut za zgodovinski položaj. Saj, kakor je opozoril Milan Komar v spominskem zapisu, torej je Milan Komar poudaril, kako je Erlich v svojih govorih vselej postavil v ospredje svetovni politični položaj, velike silnice, ki so v njem na delu, velike scenarije, ki se napovedujejo, torej te zgodovinske smernice, ki so na delu, ki se potem kažejo tudi v našem konkretnem Hiketnung. Takole nam recimo poroča Komar. Citiram, ne spominjam se nobenega govora Erlichovega, ne, v katerem ne bi poslušalcem z neko perečo nujo odgrinjal kak veliki scenarij, sodobno zgodovino, misijonske probleme, velike sovražnike krščanstva, položaj slovenstva v svetu in v zgodovini, velike programe, velike osebne naloge. V tem okviru zanimanja za bistveni zgodovinski položaj moramo razumeti tudi Erlichovo zanimanje za geopolitiko, ne, prej smo se spomnili na ta njegov velikopotezni načrt o neki zvezi, ne, od Baltika do Egeja in tako naprej, ki se pne vse od njegovih prispevkov na Versajski konferenci po koncu prve svetovne vojne pa do njegovih kasnejših, kot rečeno, predlogov o vlogi Slovenije v srednjeevropskem prostoru ter njene, kar je bilo prav posebej v predhodnih prispevkih izpostavljeno, samostojne državnosti. Poglejmo torej, kako je zasnovana korporativna zamisel v Straži v Viharju. Ne, moramo imeti pred seboj, da Erlichova politična misel nekako pride ravno tu najbolj do izraza, bolj kot v drugih spisih ali knjigah, ki jih je izdal. Zdaj, žal, jasno, članki v Straži v Viharju so večinoma nepodpisani, tako da ne moremo ugotavljati neposrednega Erlichovega avtorstva. Je bil pa, kot smo videli, prebrali pri Žebotu, Erlich markanten mentor uredniškega kroga,
revije, tako da smemo imeti besedila tega lista za viren odraz njegovega razmišljanja. Članek, ki je v tem smislu med izrazitejšimi, nosi naslov Demokracija iz leta 1934, v katerem pisec ugotavlja, kako je tedanja parlamentarna demokracija zašla v krizo. Temeljni vzrok te krize je detektiran na enak način denimo kot pri Gosarju, in sicer v tem, da splošna in enaka volilna pravica po nujnosti pripelje do nekompetentnega političnega odločanja ali, kakor pravi pisec, ljudski zastopniki, citiram, ljudski zastopniki v parlamentih so razpravljali in sklepali o vseh mogočih kompliciranih državnih, kulturnih, gospodarskih in tako dalje problemih, ki jih nikakor niso mogli obvladati ali razumeti. V isti nemogoči poziciji se seveda nahaja tudi volivec v parlamentarni demokraciji, ki mora voliti predstavnika, ki naj bi v skladu z načeli parlamentarne demokracije razpravljal in sklepal o vsem mogočem. Iz tega zaključi pisec, podobno kot denimo Gosar, da je treba preiti k samoupravi, ne v kardeljevem smislu, ne, ampak v demokratičnem, kot bomo videli, samoupravi raznih nižjih in višjih občestev, ali kakor pravi pisec dalje, citiram, resnična demokracija bi vsekakor bila sama po sebi zelo lahko izvedljiva v pravem stanovskem redu, kjer bi stanovi vsak zase določali svoje predstavnike in upravljali svoje avtonomne zadeve. Stanovi seveda ne mislimo tisto, kar je bilo recimo pred francosko revolucijo, ne, torej duhovščina, plemstvo in meščanstvo, ne, ampak stanovi v smislu skupnosti poklicnih po branžah delojemalcev in delodajalcev, ne, kjer bi se pač zato, ker je bile skupaj postavljene te grupacije, ne razvil razredni boj. Tu vidimo torej, da razumevanje korporativnega reda v Ehrlichovem krogu ne odstopa bistveno od razumevanja, ki so ga podali njegovi osrednji teoretiki na slovenskem. Razlika je, kot rečeno, v domišljeni zgodovinski kontekstualizaciji in s tem aplikaciji tega nauka, ki prihaja do izraza v člankih, kot sta denimo zlasti rumeno-rdeča alijanca iz leta 1936 ali pa Novi Evropi naproti iz leta 1937. V obeh člankih najdemo prikazano tezo, ki izhaja iz katoliške korporativne zamisli, in sicer, da sta kapitalizem in komunizem nesprejemljiva iz istega razloga, in sicer zato, ker tako eden kot drugi vodita v centralizirano družbo. O centralizmu smo slišali tudi prej, ne, ko je bila omenjena ena izjava Ehrlichova, mislim, da ravno slovenski problem tudi biča to značilnost sodobnih družb. Torej, vodita v centralizirano družbo, v kateri ni mogoče kompetentno in torej ustrezno odločanje. In sledi potem seveda tlačenje. Ne. Kapitalizem vodi v tak tip družbe zaradi svoje tesne zveze s parlamentarnim tipom demokracije, kjer parlament in nuce centralno odloča o vsem, o čemer je bilo govora že prej. Komunizem pa s svojim planskim gospodarstvom to centralizacijo pripelje do skrajnih konsekvenc. Posledično, sklepajo pisci iz Ehrlichovega kroga, je komunizem, ki je tu dojet kot absolutni državni kapitalizem, tisto polno in pravo uresničenje družbenega zla, kapitalizem pa le njegova predstopnja. Komunizem, kot pravi pisec v članku Rumeno-rdeča alijanca, ki je v tem smislu definitivno najbolj nazoren, ne, mestoma celo preveč, predstavlja, torej citiram, pravno sankcionirano obliko najdosledneje izvedene koncentracije kapitala v najširšem smislu v rokah tako imenovane države, ki je praktično v popolni oblasti in lasti maloštevilnih na prstih ene roke preštetih nosilcev bolševiške diktature. Gre torej po mnenju pisca za do konca izvedeno strukturo, ki je že nakazana v sodobnem monopolnem kapitalizmu, ter velja, da je v svetovni kapital, citiram omenjeni članek, že davno zaseden in zaključen v internacionalnem brezosebnem akcijskem sistemu, ki ga brezpogojno vladuje še trdnejše organizirana in zavarovana maloštevilna druščina, velja akcionarjev in še ožja oligarhija finančnih kraljev. Torej oster antikapitalizem, ne, kot vidimo. Teza straže v viharju je torej, da je komunizem le navidezno nasproten kapitalizmu. V resnici pa se v komunizmu kapitalizem šele v polnosti uresničuje v smislu sistema, ki vodi v izkoriščanje mnogih iz strani maloštevilnih. Iz teh predpostavk zaključijo pisci iz Ehrlichovega kroga, da velja glavni boj zoper komunizem.
Takega sklepa pri Gusarju denimo ni zaslediti, ki je bil do marksizma na Slovenskem v bistveno bolj strpnih odnosih. Gusar je komunizem, kapitalizem videl kot enako nesprejemljiva pojava in zato ni videl v komunizmu materializacijo svetovno-zgodovinskega zla, kot je to bilo pri Erlihu in njegovem krogu. Gusar pač ni razmišljal genetično, bi lahko rekli. Je le statično zrl to, kaj je v skladu in kaj ni v skladu s korporativnim redom. V tem smislu sta mu bila seveda kapitalizem in komunizem na nek način enakovredna pojava. Iz navedenih ugotovitev je sledila pri straži v viharju nujna posledica podpora vsem tistim silam, ki se v komunizmu odločno postavijo, ki se komunizmu odločno postavijo po robu. Tako beremo v že omenjenem članku Novi Evropi naproti, da je naivno misliti, da se bo možno zoper komunistične revolucionarne metode postaviti le s sredstvi duha. Potrebno bo prijeti za orožje, kakor je storilo veliko tedanjih držav, ki jih je zato marksistični žargon označil za fašistične. Zato kaže, po mnenju pisca, izraziti, citiram, priznanje, ki ga od nas poštena vest in resnicoljubnost nujno zahteva. Tako zvane med navednicami fašistične države so bile prve, ki so v svoj državni program ustavile kot prvenstveno državno dolžnost absolutno borbo proti komunizmu vseh njegovih še tako prefinjenih in legalnih med navednicami oblikah. Konec citata. Od te zahteve po brezpogojnem oboroženem boju zoper komunizem in po zavezništvu z vsemi silami, ki se bore zoper njega, jasno sledi drža, ki jo je akademski klub Straža zauzel v času okupacije in revolucije. Sledi vključenost stražarjev v dejavnost ljubljanske politične policije pod vodstvom Lovra Hacina, pa tudi do neke mere njihova odklonitev sodelovanja z jugoslovansko vojsko v domovini oziroma četniki v prid skupnega boja z Nemci zoper komuniste, čeprav bomo videli, da je pravi vzrok te odklonitve vendarle drugije. Vsekakor je tu jasno, da smo svetlobna leta daleč od Gusarja, ki je skušal vzpostaviti ekvidistančno držo tako do okupacije kot do revolucije. Pri vsem tem, in to bi zlasti tu rad podčrtal, pa moramo imeti pred očmi, da Erlihov krog ni v fašizmu videl kaj več kot taktičnega zaveznika. Ne drži to, kar je denimo Egon Pelikan zapisal v slovenski kroniki 20. stoletja, in sicer, da so se stražari zelo približevali fašizmu. Kot primer Pelikan navaja zlasti že omenjeno Žebotovo študijo o italijanskem fašističnem korporativizmu. Ta študija je ravno nasprotno odličen dokaz nasprotnega, in sicer jasne zavesti, da fašistični korporativizem ni katoliški, ni tisti, ki ga predlaga okrožnica Quadragesimo anno in torej ni tisti, za katerega si prizadeva straža v viharju. Že v omenjenem članku Novi Evropi naproti je ta distanca jasno postavljena, ko fašizem sicer kot rečeno pohvali zaradi oboroženega boja zoper komunizem, mu pa očita poganski rasizem, citiram, in državno omnipotenco. Očita mu torej rasni šovinizem in kar je v okviru stražarske korporativne misli še bolj ključno, državni centralizem. Točno tisti centralizem, ki je v osnovi korporativnega zavračanja tako kapitalizma kot komunizma. To točko najbolje osvetli omenjena Žebotova študija, ki v italijanskem fašističnem korporativizmu prepoznava, citiram, progresivno naraščanje neposredno državno administrativnega odseka narodnega gospodarjenja, ki ga ima Žebot, zopet citiram, za zanesljiv znak drsenja od korporativnega k administrativno kolektivističnemu državnemu gospodarjenju, konec citata. Ta pomislek o centralizaciji fašistične države in torej o njeni navidezni skladnosti s korporativizmom na koncu knjige Žebot, te omenjene študije, Žebot podkrepi še z nekaterimi zatedaj najnovejšimi podatki, ki, kot pravi, citiram, utegnejo upravičenost dvomov, ki smo jih v pogledu na razvoj italijanskega korporativizma nakazali v tej knjigi, še zaostriti. Konec citata. Žebotova in, kot že pokazano, stražarska kritična distanca do fašističnega korporativizma je torej na dlani. Taka kritičnost je skladna s katoliškim pogledom na korporativizem in jo izpostavlja sam papež
Pi 11 v okrožnici kvadrage Zimoano, koji izraža skrb, da se ne bi v korporativnem redu, citiram, država, ki bi se morala omejiti na potrebno in zadostno pomoč, postavila na mesto svobodne dejavnosti. In torej, znova citiram, da ne bi bilo v novem sindikalnem in korporativnem redu preveč birokratičnega in političnega duha. Konec citata. Gre za kritičnost, ki jo terja upoštevanje znamenitega načela subsidiarnosti, ki je ob načelu solidarnosti temeljno načelo družbenega nauka cerkve. Bolj kot navedeno Pelikanovo oznako stražarskega stališča in Žebotove študije, se moramo torej raje strinjati z oznako, ki jo o svoji študiji poda v Nemiljivi Sloveniji sam Žebot, ki jo označi kot kritični prikaz italijanskega korporativnega gospodarskega sistema v luči načel socialne okrožnice Pija 11. Kvadragezimo anno, konec citata. Izrečenega lahko torej sklenemo, da Erlihov krog svoje družbene vizije ni razumel v smislu avtoritarnega, to je centralno vodenega korporativizma, kakršen se je vzpostavil v Mussolinijevi Italiji. Očitno torej njihova vizija se ne ujema niti s Frankovo ureditvijo v Španiji ali Salazarjevo na Portugalskem, kljub temu, da sta ta dva režima želela biti bolj katoliška od pretežno laično čutečega Mussolinijevega režima. V vseh teh primerih imamo opravka s centralno vodenim planskim gospodarstvom, ki torej niti ni pravi korporativizem. Težišče ni tu na stanovih oziroma poklicnih združenih delodajalcev in delojemalcev, temveč na osrednji državni oblasti v avtoritarnem korporativizmu. Očitno je torej, da družbeni ideal straže viharju in okrožnice kvadrage Zimoano ni bil resničen v desnih avtoritarnih režimih preteklosti, pač pa veliko bolj v sedanji avstrijski politično-ekonomski ureditvi imenovani socialno partnerstvo. Social partnerschaft. Ta ureditev namreč predpostavlja serijo korporativnih teles od lokalne ravni do državne, v kateri poteka dvostransko dogovarjanje med organizacijami delodajalcev in delojemalcev. To dogovarjanje pa doseže svoj pravi učinek na ravni trostranskega dogovarjanja med socialnimi partnerji in državo v okviru tako imenovane paritetne komisije za mezde in cene, ki je osrednji institut te ureditve. Sistem deluje tako, da kakor vemo v Avstriji je stavka relativno redek pojav, saj je dogovor med socialnimi partnerji vnaprej zajamčen s tem, da je partnerjem jasno, da bodo nasproti državi dosegli več, če bodo nastopili složno. Ekonomska uspešnost sistema, kot smo že omenili, ni vprašljiva, saj njena 3,2-odstotna gospodarska rast v letu 2010 naprimer jasno kaže na dobro stanje avstrijske ekonomije v primerjavi z ostalim euroobmočjem. Avstrijski sistem je torej korporativen, ni pa avtoritaren, saj rezultat dogovorov ni zaukazan z vrha. Lahko bi torej rekli, da je vizija Erlihovega kroga, ki pa je obenem vizija okrožnice kvadrage Zimoano, pa tudi Ušeničnikova, Gosarjeva, Ahčinova in še bi lahko naštevali, dosegla v sedanji avstrijski ureditvi svojo zgodovinsko zmago, kljub temu, da se zdi, kot da se je družbeni nauk cerkve, zlasti po drugem vatikanskem koncilu, nekako odpovedal. Morda preuranjeno. Obenem se zdi, da je Erlihova družbena vizija zmagala še v enem smislu. Stražari so namreč izhajajoč iz svoje specifične zgodovinske kontekstualizacije katoliškega korporativizma, in to je bilo danes tudi večkrat izpostavljeno, bili edina organizirana skupina v katoliškem prostoru, ki se je uspela učinkovito postaviti v bran proti komunistični revoluciji. So bili edini, ki so dojeli, podobno kot morda edino še Lovro Hacin, da je treba komunizem čim hitreje zatreti s skrajnimi sredstvi, sicer se bo sam s skrajnimi sredstvi zavihtel na oblast. Tega marsikdo v katoliškem taboru ni razumel, začenši z Gosarjem. V tem je specifičen doprinos dojemanja korporativizma v Erlihovem krogu, ki nosi pečat značilno Erlihovega občutka za zgodovinskost. Tu sem imel jaz še pripravljeno eno predolgo izpeljavo, odkot Erlihu ta občutek za zgodovinskost, pa jo bom strnil samo v glavne poteze.
Po eni strani, torej, v katoliški misli 19. stoletja, denimo, pa tudi starejši, posebnega čuta za zgodovinskost ni zaslediti razen v smeri, ki ji rečemo tradicionalizem. Osrednji avtori, španski avtor Juan Donoso Cortés, v Franciji de Maistre, de Bonal. To so bili avtori, ki so izhajajoči iz pojma tradicije razumeli potem tudi katolištvo. Svoj čas, ko je podobni zasedbi, smo govorili o škofu Rožmanu, sem skušal pokazati, da tradicionalistična misel na slovenskem, za razliko od drugih katoliških narodov, ni imela prav veliko odmeva. Veliko bolj v spredju je bil, so bile druge smeri, ki so bolj kot zgodovinski aspekt poudarjale neke logična načela, pomislimo na Mahniča in tako naprej. Erlich je morda tu ena pomembna izjema. Iz česa bi se dalo to sklepati? Iz dveh virov, recimo iz dveh referenc, ena, ki je izpričano Erlichova, to je pater Wilhelm Schmidt. Večkrat je bilo danes povedano o Erlichovem ukvarjanju z etnologijo pa z religiologijo. Ne? Erlich se ni s tem ukvarjal tako kot z nekim koničkom, recimo, pač, ker ga je to zanimalo. To je bilo tesno povezano z vsem ostalim snovanjem njegovim. Moramo vedeti, da pater Schmidt, ki iz njega izhaja potem Erlichovo veroslovje, kot se je temu reklo, je posebej poudarjal nauk tako imenovane degeneracijske teorije religije. Češ, na začetku smo imeli monoteizem pri pračloveku, potem pa postopoma je človek od tega odpadal v smeri, ne vem, animizma, politeizma in tako naprej. Ne, skratka, tak nauk, ki predpostavlja neko izhodično prarazodetje Boga, to je tipično tradicionalistični nauk, ki predpostavlja neko dokaj pesimistično po eni strani gledanje na človeka, ki vsekakor ne računa na neko posebno razumnost človekovega ravnanja, zato je recimo izrazito tradicionalizem skeptičen do recimo vire v nek racionalni dialog med ljudmi, recimo vire v racionalni dialog s komunisti, ne, ki vemo, da so pač tudi v odnosu do religije na izrazito borbeno-ateističnih stališčih. Zato, recimo, že izhajajoči iz tega bi lahko videli neko posredno povezavo Erlicha z tradicionalizmom. Po drugi strani pa imamo tu Erlicha v Parizu. Erlich je dvakrat v Parizu. Enkrat za časa mirovne konference po prvi svetovni vojni, drugič pa v času študija, takoj zatem. V Parizu ena osrednjih osebnosti katoliškega ambijenta, intelektualnih, je bil Charles Maurras. Charles Maurras je bil eden izrazitih predstavnikov tradicionalizma v 20. stoletju, ustanovitelj Action Française, hkrati izrazit monarhist in izrazit nacionalist. Njegovo gibanje se je zauzemalo torej za tisto, čemu tudi reče, integralni nacionalizem. Kaj mi da misliti, poleg tega bivanja Erlicha v Parizu na možen vpliv Maurrasovega poudarka, Maurrasovega tradicionalizma in s tem poudarka na zgodovinskost pri Erlichu? Kot rečeno, torej en drobec bi izpostavil Erlichovo pobožnost do svete Ivane Arške, Jean d'Arc, device Orleanske. Ne? Odkot pri Erlichu ta pobožnost, ki na slovenskem ni posebej doma? V Franciji, po prvi svetovni vojni, pa izrazito doma. Devica Orleanska je materializacija ideje domovine in ravno Maurrasov krog to posebej izpostavlja. Ne, se pravi, Action Française, Devica Orleansko prav posebej postavlja. Vemo, poznamo tisti govor Erlichov na Slomškovem grobu, ko primerja Slomška z Ivano Arško. Ne. Slomšek je naša Ivana Arška. Ne, kot je Ivana Arška Francijo zavedala, da je to en narod, tako je Slomšek to v 19. stoletju. Nacionalizem pri Erlichu, pozornost na zgodovinskost, pa izrazit antimodernizem,
ki bi se ga dalo tudi tu dokumentirati, pa ne, ne bom zdaj ste. Skratka, je serija elementov Ehrlichove misli, ki daje misliti v to smer, ne, da morda ta njegov čut za zgodovinski trenutek morda izhaja iz nekega stika, ne vem, če ravno neposredno, čeprav verjetno, z Morasovimi spisi, z njegovo obsežno literarno produkcijo, ali pa z morda posrednimi vplivi. Tu bi omenil samo eno odstopanje Ehrlicha od tradicionalizma, recimo kakršen se kaže od Donosa do Morasa, to pa je odsotnost monarhizma. Za tradicionalizem je značilen monarhizem. Ne. Pri Ehrlichu in sicer v slovenskem katoliškem gibanju monarhizma praktično ni, to se izkaže leta 18, če odmislimo Šuštaršiča, in to se izkaže potem tudi, recimo, to pa se nanaša prav posebej na stražarski krog, pri tem, te odklonitvi stražarjev glede sodelovanja z Jugoslovansko kraljevo, Jugoslovansko vojsko v domovini. Torej, v slovenskem katoliškem gibanju monarhizma ni, to pripelje do nekih korakov, kot rečeno leta 18, pa potem med drugo svetovno vojno, ki jih lahko imamo za vprašljive. Leto 18 nas popelje v Balkan, odklonitev sodelovanja z začetništvom nas popelje, nam zaigra eno izmed pomembnih kart, ki so nas delale pač kredibilne pred zavezniki. Odkot ta amonarhizem katoliškega gibanja na slovenskem, verjetno iz tega, da naše katoliško gibanje izvira iz nemškega prostora, iz Ketelerja, Fogelsanga, kjer monarhizem ni bil v ospredju, ne, tam so imeli, monarhizem je pomenil Bismarcka, je pomenil nekoga, ki je, se pravi, pomenil nek sovražen element do katoliškega gibanja. V Franciji je bilo seveda drugače, monarhija je pomenila svet pred francosko revolucijo in zato je bil seveda katoliško in monarhizem avtomatično, instinktivno povezljiv. Tako, toliko o nekem takih smernicah, v katerih lahko razumemo družbeno vizijo Lamberta Ehrlicha, torej ta poudarek na korporativizmu, ki je še vedno aktualen, in ta specifičen prispevek zgodovinske zavesti, ki po mojem mnenju izvira iz tradicionalizma. Hvala lepa.